Наша лучшая Богом, наша змагає моч. Зупиня серцю, приходимо всякопот. В Sloveniji vsako leto zboli 80 otrok z rakom. Otroke, ki so oboleli za rakom, smo poimenovali junaki tretjega nadstropja. Jo, pridi, pridi. Moje ime je Vita in jaz sem zbolela z rakom z leukemijo. Rak nastane, ko se začnejo celice nenadzorovano deliti. Od kemoterapije te slabo bruhaš. Zelo pogrešala prijatelje. Celice mi je darovala moja 10-letna sestra. Trebuš, boli tudi po 3 ure. Sem spala, sem bila v umetni komi. V Sloveniji zaradi raka letno umre 10 do 15 otrok. Med njimi je bil leta 2019 tudi moj brat Anže. Vidiš barve sveta, oblake neba, čudovite ljudi, ki so kot lučke v temi. Bledih lic, goli glav, toplega nasmiha, kot lahkotno svitra. Rak ni nalezljiva bolezen. Vas povabim, da se ne bojte pristopiti k otroku z rakom. Zelo vas bo vesel. Ko bo skupaj na igrišču, ne oteči stran. Kljub težavam v življenju imajo nasmehe na obrazih. Sem Bilbanina Viktorija in zmagala bom. In sem moja sestrica zdravila.